Marko, prvi par. Tako je. Kot prva se nam bosta predstavila par številka 2. Bojan Horvat in Simona Turk, ki sta nam pripravila res čudovito koreografijo. Tako je. Let je prebit in prvi plesni par je zaplesal svoj talni program. Torej nadaljujemo pa z drugim plesnim parom Matjaž Izak in Urša Pahor. Pa si poglejmo, kaj sta nam pripravila. Nemite delati. Thank you.
Tako sta zaplesala Matjaž Izak in Urša Pahor. Sedaj pa se oglejmo njegovega brata Tomaža Izaka in Ireno Podlipec za štartno številko 13. Torej, za njo dva srečna številka in Gunman Tony Band. Tako je Luis Prima navduševal svojo glasbo pred mnogimi in mnogimi leti, sedaj pa na glasbo ansambla Gunman Tony, Tomaž in Irena. Mi pa nadaljujemo s plesnim parom, ki prihaja iz daljne Danske. Par številka 15, Heine Strokerbo in Linda Jakobsen, Danska. To je bil nastop našega plesnega para iz Danske. Naslednje leto, če bo vse po sreči, no pa v koledarju Svetovne rock'n'roll zveze smo že notri, Slovenija Masters in mnogo, mnogo več parov iz celega sveta. Celo 70 jih je na takih in podobnih tekmovanjih. Mi pa nadaljujemo s plesnim parom nocoj. Par številka 1717, Marko Rus, Vlasta Rotar, Kazina, Slovenija. Oziroma prva v akrobatskem programu, Bojan Horvat in Simona Turk, par številka 2.
Tako Bojan in Simona na samem začetku s kar dvema dvojnima saltama, to ni kar tako, mi pa nadaljujemo s naslednjim plesnim parom. S parom številka 10, pika, Matjaž Izak in Urša Pahor. Vas kaj že zasrbele pete in bi zaplesali? Mene so že. Kaj pa vi? Doma lahko zaplešete malo kasneje po tej prireditvi, samo da je glasba prava, kakšen jive, boogie-woogie, rock'n'roll, stari predvsem, bi šlo na tole glasbo. Včasih so temu rekli tudi tržačan, ki se je kasneje razvil v druge oblike plesa, predvsem v disco. Torej, če želite zaplesati, zaplešete lahko. Mi pa nadaljujemo s plesnim parom številka 13. Tomaž Izak, Irena Podlipec. Come on.
Verjetno se vprašate, kako lahko z nasmehom na ustih tako veselo plešajo tako težke akrobacije. Lahko, zato ker plešajo z veseljem. In z veseljem plešeta tudi plesni par številka 15. Hajne Strokerbo, Linda Jakobsen iz Daljne Danske. Končala sta točno na koncu tega zanimivega italijanskega plesnega štikelca. Italija včeraj bi lahko rekli, saj so Italijani imeli šestkratnega svetovnega prvaka Diego Chiodoni in Marzia Chiodoni. Sedaj bomo rekli danes Francija, mislim, da štiri ali petkratni svetovni prvak iz Francije, za jutri pa prav gotovo lahko rečemo Slovenija. In eden tak iz Slovenije, morda za jutri, pa tudi danes med najboljšimi, par številka 17. Marko Rus, Vlasta Rutar. Thank you.
aplavz za Vlasto Rotar in Marka Rusa. Tu. Peto mesto sta zasedla Vlasta Rotar in Marko Rus iz Kazine Ljubljana. Vsak par bo prijel nekaj daril in za peto mesto darila podeljuje gospa Irena Gerzevič. Prijela sta tudi diplomo. Naprej, četrto mesto sta zasedla Urša Pahor in Matjaž Izak, prav tako iz Kazine Ljubljana. Darilo jima bo podarila oziroma podelil gospod Desimir Džokič. Ta par je plesni par iz plesne šole Bolero. In zdaj tretje mesto. Irena Podlipec in Tomaž Izak. Za tretje mesto prejmeta darila in pokal, ki jima ga bo podelil gospod Marko Trškan z Ministrstva za šport. Še enkrat aplavz za tretjo vrščena. In še Linda Jakobsen in Heinek Stokbro, danski par, ki sta zasedla drugo mesto. Darila in pokal boste dobila od gospoda Vladimirja Bizovičarja. Aplavz za drugo vrščena. Zmagovalca pokala Slovenije v akrobatskem rock'n'rollu v španskih borcih pa sta... Simona Turk in Bojan Horvat iz Kazine Slovenija. Darila in pokal pa dobita od Anite Vistelič in Marka Hrena. Ta najvišji pokal pripada najboljšima dvema. Še enkrat aplavz za njo in seveda za vse pare. Tako... S tem pa tudi zaključujem današnje tekmovanje, današnjo prireditev. Hvala vsem, ki ste se imeli na toj ob rock'n'roll večeru lepo. In za konec, prav za konec, vabim vse pare, da zaplešajo častni ples, najprej zmagovalni par in potem tudi vsi ostali. Nasvidenje pa spet prihodnič ob rock'n'roll tekmovanju.